Tu, dakle, na območju Štajerske Maribora, zadnji Celja, delamo, dakle, naše osnovne tečaje umjetnosti življenja, part 1, številka 1. Potem delamo NAP tečaje, dakle, besplatne delavnice za otroke. To je, dakle, non-aggression program. Dakle, to je jedan besplatni program koji izvajamo po šolama kako bi prevenirali nasilje u školi. Ne, to je sad postao već goroći problem u Sloveniji. Potom delamo besplatne delavnice sa odraslom populacijom, ne, dakle, sa staršima, učiteljima tudi. Tako da su zelo, imamo lepe odzive na te programe. Čak nas potpiraju ministarstva, financiraju takve programe. U Sloveniji še delamo sa policistima, sa vojakima, tudi izvajamo naše programe, pa i za specijalne populacije, bolnike in tako naprej. Če greva nekoliko nazaj na vaše osebno doživetje, koliko časa vi prakticirate, kako ste se srečali s tem gibanjem in kje je vaše vodilo življenjsko zdaj? Ja, pa ovako, davne 1996. leta sam sa Hrvaške sam studirao i u Zagrebu sam se čisto slučajno srećao sa jednim plakatom katere me je pritegnio tehnike dihanja, meditacija, yoga. To je bilo neka, kaj je to? I sam se udeležio takvog jednog predstavitvenog tečaja i to me nekako sam začutio da je to moja prava narava, ta entuzijazam, kreativnost, veselje, katera se sam dobio kroz taj tečaj. Odnosno, vrnio sam se nazaj k sebi, u svoju naravu, kao kad smo bili otroci, postao sam bolj kreativan i igriv. I tak sam se nekako, tu sam se prepoznao u tom gibanju. I kroz ta leta sam se nekako odlučio tudi da bi to znanje, tu energiju, to zavedanje dao drugim ljudima na van, da i drugi imaju te iste benefice, da taj stres koji nas okruže, da ga nekako skušamo manjšati na najmanjšu možnu meru, jer današnji čas ne zahteva više, boljše u čim krajšem vremenu. I to na svakog nas kao pojedinca zelo moćno pritiska, jer zahtjevi su svakim danom sve većim i većim. Samim tim pozabimo kaj mi želimo u življenju, ne, da smo svi mi radost, ljubav, da to svi mi želimo, da želimo biti entuzijastični, nasmejani, posvetiti se više obitelji, biti sa otrocima, sa prijateljima, a pozabljamo to. I to je, dakle, sam začutio da kroz ove tehnike, zelo kratko časa potrebno da bi naredili, ne, ampak dobimo toliko veliko, ne. Torej, jaz sem učitelj enega izmed tečajev umetnosti življenja, Yes Plus, v Kranjski Gori, pa sodelujem pri poučevanju tečaja Part 1, kakor mi temu rečemo, prvi tečaj umetnosti življenja. 2, 3, 4... Tečaj umetnosti življenja je korak, ki ga lahko v življenju naredimo po bolj veselem življenju, po bolj sproščenem življenju, karkoli počnemo, se pravi, da smo bolj učinkoviti na delovnem mestu, v odnosih, da smo bolj to, kar mi smo, ne? Da smo pristni, da gre iz nas entuzijazem, da imamo voljo do življenja, do sprememb, ne? Ker življenje je sprememba, ne? Se pravi, ko pridemo v stanje, ko ne želimo nič spremeniti, ne? Ko nam spremembe predstavljajo grožnjo, takrat je verjetno čas, da nekaj spremenimo. In tečaji umetnosti življenja to pomagajo, ne, ljudem naresti ta korak, kjer se naučimo osnovnih tehnik dihanja, kjer se naučimo upravljati svojim umom, svojimi čustvi
in postane sprememba stalnica v življenju in postanemo bolj učinkoviti, tako kot starši, ne z otroci, da sprejemamo to, da sprejemamo okolico tako, kot je, da lahko naredimo 100%, kar je v danem trenutku možno in za svoje otroke, tako kot zaposleni ali pa vodilni v podjetjih, če hočete tudi politiki na nivoju družbe. Dih je nekaj, kar naredi človek kot prva stvar, ko prije na planet. In ko gremo z planeta, ko umremo, kaj se reče temu? Da smo izdihnili. Se pravi, dih je eden izmed 4 virov energije v življenju, ki je pogosto zanemarjen. Vemo, da uporabljamo v normalnem dihu, tako kot vi zdaj in jaz, uporabljamo do 30% pljuč. To se pravi, prvi korak upravljanja s svojim stresom je, ko začnemo biti zavestni svojega diha, ne, ko začnemo uporabljati več pljuč. Zato je to zelo pomembno, ne, in zato je ena izmed osnovnih tehnik, recimo meh, ko prinašamo v svoj telo bistveno več diha, kot smo ga običajno navajeni, in to potem sproža vse te pomembne korake, ki nam dajo življenju moč, da živimo svoje življenje entuzijastično, veselo, smo se sposobni soočati z odgovornostmi, prejmemo odgovornost, ki sicer ne bi. V Kranjski Gori pa se tokrat niso zbrale samo družine. Med udeleženci posebnega tečaja so bili tudi novinarji, za katere je znano, da opravljajo enega najbolj stresnih poklicev. S pomočjo njihove radovednosti smo tudi mi deležni nekaj zanimivih razlag in napotkov. Kaj je ljubezen? Ljubezen je naša narava, je bistveno več kot samo čustva. Ljubezen je stanje, ki se vzpostavi v človeku v trenutku, ko se razblini stres, ki ga nosimo sebi. In ko se to zgodi, pravzaprav pride znotraj nek mir, pride pripadnost, bližina do ljudi. Ljubezen je več kot trgovina, ljubezen je več kot zamenjava za stvari. In ljubezen je tisto, kar nam prinaša mir, kar nam prinaša izpolnjenost. Ljubezen je na nek način varnost, ki jo imamo v tem svetu. Stvari v življenju se spreminjajo, telo se spreminja, ljudje se spreminjajo, situacije se spreminjajo. Ampak kadarkoli smo mi v stanju ljubezni, čutimo mir, izpolnjenost, bližino, na nek način smo doma. Ja, prvi vtis je, vsekakor sem bolj sproščena, verjetno tudi zato, ker sem si vzela čas zase, pa zaradi okolja. Mi všeč, nekatere stvari niso všeč. Ne, nekatere stvari rečemo, to pa ni tako dobro, ne. Nekatere stvari postavljamo zelo visoko. Ravno tako postavljamo, imamo tudi nekaj stališče do ljudi, s katerimi se srečujemo. Pa drži. Ne, za ene rečemo... Menim, da je metoda, ki smo jo izkusili novinarji v našem poklicu, lahko zelo dobrodejna, zato ker se tudi v veliki meri z eno določeno stopnjo stresa soočamo pri delu. Obstaja vsekakor več sprostitvenih tehnik, več načinov, kako premagati stres, kako ga razgraditi. Pa menim, da vsekakor mora vsak sam poseš po tistem, kar mu ustreza. Slovenija in cel svet Evropa se zdaj reorganizira v smeri ekologije, sprememb tehnologij, sprememb družbenih sistemov proti bolj sonaravnim, bolj zdravim virom energije.